Zdravo. A si ti Jure? Sem Jure. Jaz sem Brina. Zdravo, Brina. Jaša. Zdravo, Jaša. Kako dolgo pa že igraš klavir? Jaz sem klavir začel igrati v 5. razredu osnovne šole. Ampak sem jaz že prej igral harmoniko. 2 leti. Ampak sem hotel še klavir igrati, zato ker mi je harmonika bila premalo. No, igram klavir že 36 let. A si tudi študiral igranje klavirja? Tako je bilo. Študiral sem, ja. Študiral sem en semester akademije v Gradcu. Smer klasični pianist. Ampak jaz sem v tistem času napravil tudi spremne izpite za gledališko igro na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo v Ljubljani in sem se potem odločil, da bom šel študirati gledališče oziroma dramsko igro. Nisem pa pozabil klavirja in sem potem to v svojem življenju tudi kombiniral. Igro na odru, pa igro za klavirjem. A se je težko naučiti igrati klavir? V bistvu moraš samo prave tipke zadeti. Ampak tipke je zelo velik, kako pol sploh začneš? Ja, tipke, 88. Začneš pač nekje in potem nadaljuješ. Pa še malo naprej. Pa nastane melodija. Vsak začetek je v bistvu težak, tudi moje začetki klavirja niso bili najlažji, ne? Ampak če imaš veselje in voljo, potem hitro prideš do tega, da začneš igrati svoje prve skladbe, prve melodije in potem gre vedno lažje in lažje in lažje. Moraš pa delati. Ti to veš, ne? Je. Ti igraš klavir? Je. Koliko časa pa že ti igraš klavir? Jaz pa igram klavir 3. leto, sem 3. leto v glasbeni šoli. A pa že nekaj znaš? Ja, znam nekaj. Ja, pa več ne bomo mi tu kaj dosti govorili, ampak bomo šli kar igrati. No, pridi, prosim, sem. Kar sem pridi, kar takole. Evo, jaz bom pa tule. Katero boš zaigrala? Recimo, če smo že v božičnem času, lahko gremo kakšno cin, cin, cin. Gremo. Kar začni, pa jaz te bom pa spremljal. Kakorkoli bo. Super! Ko igraš klavir, igraš te tipke, ki so v resnici note. Bereš note in potem vsaka nota je ena tipka na klavirju. Tako se naučiš te tipke. To pomeni, da lahko bi teoretično tudi z zavezanimi očmi igral klavir, ali pa če si slep, so bili tudi slepi pianisti, ki so igrali. Je pa težje to zato, ker vseeno bo kaj letelo mimo ali pa bo malo fauš. Ampak jaz ne verjamem, da ti lahko igraš z zaprtimi očmi. Ne verjameš? Ne. Pa naredimo preizkus, pa mi zapri oči. Ali pa ti, Jaša, ti mi zapri oči. Evo. Voilà. Bravo. To je bil Mozartova ena sonata v C-dur. C-dur? Znaš C-dur? Ja, lahko zabrez zaprti piči. No pa daj, zaprti mi. Bravo. No, evo, jaz sem pa tle eno besedilo. Pokaž. O, cin, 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 to smo preigrala. Ja, no zdaj bi pa lahko še zapel. Popa akcija. Evo, tu so kape, božične, vsak eno. Izvoli. Dajmo gor. O, super sta. Bom jaz naredil eno vod. Zvončki pojejo, lep je ta božični čas, ki prinaša zimo vas. Hej, cin, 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 zvončki pojejo.
Srečen božič!